Živijo, dobrodošli na kanalu V naravo. Jaz sem Peter in danes smo v Vipavski dolini. Če vam bi takle posnetek pokazal, pa vas vprašal, kje sem, bi malo kdo rekel Ajdovščina, mogoče kakšen domačin, no. Ampak, ja, to, kar sem že rekel, sem v Vipavski dolini, pri izviru Hubla sem štartil in imam plan iti eno super krožno turo. Večino te ture še nisem prehodil, razen gor po grebenu. Usmeril sem se od Hubla, če dol gledam, proti Ajdovščini sem se levo usmeril in zdajle po eni nemarkirani potki bom našel pot na greben. Vedi, kakšen, pa ne vem, se balvan to reče tle tudi, ali kaj drugače. V glavnem skala ogromna. Gor na greben, tukaj kar na ene 3 koncih mislim, da bi se dal gor prijeti, ampak jaz se v to mojo prav zaplezati. In pičim gor, no. Pa do levo po grebenu do Otliškega okna, pa dol. Lepi razgledi bojo, malo sicer burja piha, tako da upam, da bo zvok v redu. Če pa kje šumelo od pihanja, pa jebi ga. Ajde, gremo. Pot se začne kar strmo vzpenjati. Je pa lušen tla, zdaj prav paše, ker nič ne piha. Mi pa danes siguren, tale topla kapa prav prišla, sploh gor, v mojem gor na robu, bo kar zabavno. Je pa ful telih, tle je taka morenasta kamenina, ki bi en zabetoniral vse skupaj. Če se strmo vzpenjamo, pomeni tudi, da hitro pridobivamo višino in da so lepi razgledi, a ne posledično. Na zemljevidu imam drugačen kup enih poti tlele vrisenih, tako levo desno, da verjetno se jo malo izgubljal, oziroma bom šel pač po neki potki, ki se mi bo zdela najbolj optimalna ali pa najbolj logična, shojena. Bomo pa videli na koncu, kje bom prišel gor na vrh. Kot ste videli v uvodu, tamle, ko smo se mimo Postojne peljali, mimogrede starša sta še z mano in oni da sta šla sam gor proti Hublu, saj tak plan sta imela, bomo videli pol, kje se bomo ujeli. No, v glavnem, ko smo se peljali sem, je nanos na ustran čist bel, ne. Sem rekel, šiti, tlele bo gor vse belo, jaz pa v barefootkah. Ampak zgleda gor golaki, da so malo beli, ampak tukaj v Vipavski dolini je bilo kar 7 stopinj, tako da normalno, da ni bilo. Bomo pa videli, mogoče kakšno zaplato snega pa srečamo. Tukaj vidite, je res ogromno nekih potk in tale po mojem ta široka, da je kje markirana. Si piše Coke, pa grem jaz kar tlele gor. In pol, če bi šel tle naravno, zdaj, kakor sem pogledal na zemljevidu, se pa tudi kakšna pot se bi združila, pa sem pa kaj, tako da ne vem čisto točno, kam iti, no. Ampak tako malo bolj desno se bom držal, ne bom šel po ta najbližji gor. Se mi je pa za takele razmere najtežji
odločiti, kako biti oblečen. Ker nekje, ko prideš za veter, je ful toplo rata, pol tam, ko prideš na veter, je itek mraz. Zdaj, če si oblečen, zašvicaš, če nisi oblečen, te malo zebe. Tako da, po jaz na koncu treba vidim, da me malo zebe, pa ko gor pridem, oziroma ko se ostavim, se poblečem, no. Oziroma preoblečem. Tako da je pa danes bilo napovedano, da ne bo neke burje, ampak kot vidite je. Tako da tudi, ko boste domačini rekli, to ni nič od burje, sem videl tudi, ko domačini, ko so hodili gor proti Hublu, pa tako skozi Ajdovšno, so bili tudi kar fino zadekani, tako da tudi domačini občutijo tale vetrček. Zdaj po planu bom gor prišel na Podrti gori, ne vem, če je to, če se tamle gor vidi to. Bomo videli, no. V glavnem, rečemo, da je Podrta gora, da je trenutno moj cilj. Z desne prihaja še ena potka, pa ena gre naravnost, pol ena gre gor. Jaz sem pa še odločil, kam pičim. Bom sledil karteljem. Vipava trail oznakam. Spet novo razpotje. To, kar sem rekel, jaz bom kar sledil tudi Merkacem zgleda, drugače pa tamle gre tudi ena bolj direkt gor, ampak bolj levo, no. Jaz bom kar telim oznakam za Vipava, Ultra Vipava trail sledil. Spet se bom priključil eni širši poti, ko verjetno pol do vrha pelala. In še zmer sledim telim oznakam. Naravno se za Podkriž pa zeleni škol, mi pa na Podrto goro. Koliko je zanimivo takole, zdaj ko hodim po trasi Ultra Vipava traila, mi kar oni flashbacki nazaj hodijo. Čeprav tlele te trase nisem laufal tle, tole je, ne vem, 160 ali pa 100 kilometrska, ali pa obe, no. Jaz sem šel 52 ali 51, se ne vem več. In tako je, prav ni spomin in prav tak dober občutek, malo domačnosti, no, kada je to vse skupaj malo del mene, ali pa jaz del te trase, prireditve, kakorkoli, čeprav sem bil samo enkrat. Zdaj, domačini, povejte, tlele so gamsi, ja? Ker zdaj slišim neko kamenje, pa nekaj tako, da se nekdo premika, pa mislim, da sem tudi en žvižk oziroma pisk od gamsov slišal prele. Zaradi tega sem prišel na ta konc. Ta razgled mi je pa, mislim, res je hud. Ga moram vsaj ne dvakrat, trikrat naletiti, pogledati. Tole po mojem pa Podrta gora. Okle, proti vrhu, oziroma na vrh, še kar malo slane, pa snega. Za robom pa tudi piha. Kdo bi si mislil? Juhuhu! Da vidimo, kva piše. Evo, tole piše. Bom še kaj gor skočil, mislim, da je tam Podrta gora. Tole pa najvišji vrh danes, ampak mislim, da je Podrta gora. Bom napisal, kaj je. Danes. Dol. Mislim, da snežnik ni. Ali pa je.
Golaki, Trnovska planota, tudi zdaj sem že na Trnovski planoti. Je kar kul, ne? Zdaj pa pičim nazaj do onega razpotja, pa naprej po grebenu. Pozabil sem omeniti, koliko se lepo morje vidi, ne? Smo pa med drugim tudi na slovenski planinski poti, oziroma slovenski transverzali. Tisti, ki ne veste, kaj je to, to je sklenjena pot, ali kako se ne vem, kako se reče, no, ampak v glavnem začne se v Mariboru, konča se, mislim, da v Ankaranu in gre čez vsa 3 gorovja, čez Sredogorja in v glavnem je povezana pot in lahko se dela v kosu, da greš vse skupaj narediti ali pa po etapah, kakorkoli, dobiš pa pol neko priznanje, da si jo naredil. Smo na novem razpotju, tle je tudi en odklopc. Tele table so zelo poučne, tako da če hočete brati, boste kar kaj nogo zvedeli. Zdaj tle desno bi šli za Sinji vrh, jaz pa pičim kar naprej po grebenu. Tukaj bi pa tudi še po eni poti iz Ajdovščine gor prišel, to na tistem razpotju, ki sem rekel, da se bom jaz bolj desno držal, oziroma da grem po markacijah od ultra traila. Če bi šel bolj levo, bi pa tle prišel. Tole pa Sinji vrh. Tukaj pa, če hočeš, se lahko vsake 5 minut ustavljaš, pa uživaš v takih razgledih. Je pa fejst, da za tak dan, za uživanje v razgledih, zbereš dan brez burje. Gremo pa zdaj razgled v drugo smer. Zdaj se najdem malo za veter, da lahko povem, kar sem mislil. Tole drugač zame ena najlepših takih poti po robu. Tudi po kraškem robu je lepa, ampak tale se mi zdi, da je vse lepša, no. Pa saj se še kakšna lepa najde, ampak ta je res meni najlepša, no. Se da pa tle okoli Ajdovščine oziroma okoli Vipavske doline najti kar nekaj takih tur. Zadnjič sem šel gor na Nanos, pa po Nanoški planoti, pol če greste kele proti Čavnu, po Čavnski planoti je fantastična, pa greste lahko Mali Golaki seveda, pol je malo bolj kje proti severu je proti dolini Trebuša oziroma Poldanovec. Taka lušna tura, tako da tukaj še karno. Pa domačini, dajte mi, če kakšen ve kakšno dobro turo na Golake, da je krožna, pa mogoče kar čez vse 3 Golake. Pa me lahko na mail kontaktirate ali pa od spod v opis. Ajde, pičimo naprej. Bom pa vse tele ture, ki sem jih dal, ki sem jih predlagal, bom dal v opis dol.
povezave do njih. Malo pogleda nazaj. Je pa treba tlele pohvaliti, nekdo je pot malo urejal, pa skrbi, da je dosti široka, da vsa čast. Prihajam še na eno razpotje in tudi sem že po mojem, da sto razmerno blizu Otliškega okna. Do Sinjega vrha 40 minut, takole pa še en lep pogled na Vajdušno. Tukaj sem pa v bistvu neposredno nad Hublom. Otliško okno piše še 30 minut. Tole so pa prvi znaki, da se bližamo Otliškemu oknu, pa tudi Otlici, vasici. Zdaj sem pa že zelo blizu Otliškega okna. Evo ga, semle spodje. Ko smo igrani, evo. Ste glih prišla? Evo. Točnika ura. Dobro izgleda, kot bi se dve skali skupaj naslonili in naspot je okno. Je pa v obliki kapljice. Zdaj bomo šli semle pa tlele dol. To je pa drugače pogled iznad Otliškega okna. Pot gre sicer gele, idem pa tle še do Kamnitega polža vam pokazati. Kamniti polž iz kamnov zložen. Tamle pa piše, kdo ga je naredil pa zakaj. Če bi šli naprej po grebenu, je do predmeje še okoli 2 urci. Nisem pa tle dol spustil. Bom še pokazal še malo Otliško okno.
Desno gor bom dal pa tudi video, ko smo prečali cel tale greben od Cola pa do Predmeje. Si poglejte. Čim sem se spustil spet malo pod rob, je temperatura čisto druga. Tole je pa Otliško okno še do spodaj. Gremo še malo bližje. No, tole pa še ta malo okno. Ni sicer glih čisto za veter, ampak za par minut bo v redu. En čajček spit. Zdaj ste mi starša povedala, da tamle pod vrhom gor, da so ene jaslice v skali in da se jih splača iti pogledati. Tako da grem zdaj ene 100 metrov nazaj gor, pa da vidim, pa posnamem predvsem to. Tole je ena stvar, ki je malo podrta. Tole je pa res dobro. Starša sta že odmarširala proti dolini, jaz pa za njima. Seveda sem se pa medtem spet ogrel, pa tudi slekel. Mi je prav zanimiv, ko ljudje gor v bundah hodijo, pišu, kako jim je vročeno. Ne vem, dajte malo pokomentirati, kako vi hodite. Ker jaz praktično z vsemi, ki hodam, se slečejo pa za gor. Pol pa itak gor se pa oblečeš, hvala, ke je hladno, ne pa ke stojiš, ampak ke ti pa mašina dela, se pa mislim, saj jaz se segrejem, no. Evo, nov plac za užitek in razglede. Potem, ko sem šel gor, pa šli dve dol, tole kar živahno. Je pa tukaj kar precej farkerja, veliko sprehajalcev oziroma planincev. Zgodba o nastanku Otliškega okna si lahko preberete. Saj drugačne gre, pa da je imel tudi en Peter prste vmes. Tudi tukaj so se zdaj začela razpotja, jih je kar nekaj. Neverjetno, kako je teh dreves poraščenih z bršljanom. Slišimo pa tukaj tudi že hubla, kako buči. Pa smo dol. Tukaj mogoče na štartu res manjka kakšna markacija, da te popelje na tole pot, ker gre tlele desno še ena. Sem skočil še do klopce Ljubezni nad Hubelj. Lep pogled. Ne 5 minut dol od unga razpotja, pa takle razgled. Tako da, če niste glih gor do razpoloženi za sprehod do Otliškega okna, pa saj sem ne skočite. Ko je tle na Hublu res veliko vode, tudi tukaj izvira, pa tamle, pa še tamle gor. Praktično dobesedno od povsod teče. Tole, ki je tle voda,
res veliko vode je zame eden najbolj, ali pa celo najbolj impresiven izver, kar sem jih videl. Saj so tudi slapovi, Savica, Boka in podobno, ne, ampak tukaj res tako, da se z avtom pripeleš, pa vidiš to. Mislim, bobnenje, nisem bobnenje, tudi taka moč narave, da mene impresionira. Zaključujemo počasi drugi pohod Lepih Kapljic. Ja, moja pot je bila vrhunska. Tako, kot sem že vmes malo omenil, mi je tle ful všeč razgledi, tudi da greš malo iz te zime, malo v bolj pomladanske temperature, čeprav gor na vrh je bila kar zima, ampak vsaj tale vzpon pa mogoče začetne temperature so bolj prijazne. Drugače pa super je tle, ker lahko res veliko krožnih tur, različnih, krajših, daljših delate in se igrate s tem. In mogoče pa tudi takole, kot smo mi danes, naredite izlet, ki je vsem po meri. Kako je bila vama tura? Lepa pot. Razgledi? Vrhunski razgledi, zelo lepa, dobro označena pot. Ni tle na začetku mogoče res po roštariji, da je treba levo zaviti, manjka ena markacija. Zdaj sva je najdla. A ste našla? A res? Jaz se nisem videl. Tako, okej. Super. Ja, meni res super tura. Vreme idealno smo danes ujeli, res sicer malo pihlja, ampak za vsakega vrcem pa v hribe jeti, to je zakon. Ja, res je. Tako da, to je to. Smo pri koncu še enega potepanja. Mi smo se imeli super. Upam, da ste tudi vi uživali v videu. Stisnite like, drugače pa lepo se imejte, radi se imejte, pojdite v naravo, pa uživajte. Se kmalu vidimo. Čau! Čau! Čau!